Pozdravljeni na gradu Reichenburg, kjer bomo spregovorili o zelenem, digitalnem in odpornem podeželju. Prihajam iz tega našega krškega okolja, kjer je tudi znana tradicija trapistov na gradu Reichenburg. 140 let je od tega, kar so prišli ti menihi iz Francije v naše konce. Na začetku so bili malce čudno sprejeti, zelo hitro pa so ljudje spoznali, kako so napredni v najrazličnejših kmetijskih opravilih. Nazadnje so pripeljali prvi traktor iz Amerike, naredili hidroelektrarno in osvetlili Brestanco, grad Reichenburg, eno leto pred Ljubljano. In konec koncev so bili oni tisti, ki so razumeli, kaj pomenijo pametne vasi pred 140 leti. Koncept pametne vasi je splet aktivnosti, s katerimi želimo zadržati prebivalstvo na podeželju. Trend selitve ljudi iz podeželja v mesta je precej velik in kolikor želimo imeti ljudi na podeželju, le-ti pričakujejo kvalitetno infrastrukturo, rabimo šole, rabimo vrtce, rabimo socialne storitve in v tej dolgoročni viziji razvoja podeželja so pravzaprav zajeti vsi ti koncepti, ki so na eni strani najprej povezani s kmetijstvom, gozdarstvom kot osnovni dejavnosti na podeželju, zelo hitro pa tu preidemo na ostale storitve, kot je turizem na podeželju, kot je mobilnost na podeželju. V bistvu sam rad rečem, da mi ne počnemo nič drugega, kot da poskušamo razumeti današnji trenutek, tudi tehnologije, ki so na razpolago, da poenostavimo življenje, da naredimo to življenje na podeželju zanimivo za mlade, da lahko tu ustvarijo tudi svoj poklic, dobijo tudi na nek način plačilo za svoje delo, ki bo primerljivo z ostalimi poklici. In zelo hitro pride na vrsto tudi to, da se moramo zavedati, da je kvalitetna širokopasovna povezava nekaj, brez česa danes mladi enostavno ne morejo več živeti. In zato je ključen cilj tega koncepta tudi to, da zapolnimo to digitalno vrzel med podeželjem in mestom, kajti mesta so bistveno bolje pokrita s širokopasovnimi signali. Govorimo o konkretnih rešitvah. Kako, se starostnik brezplačno pripelje do zdravnika. Kako zagotovimo, da nek posameznik dobi v svojem krogu neko skupino kupcev, se znajo tudi povezati preko različnih platform in podobno. Tako da gre za celo vrsto resnično teh rešitev, s katerimi rešujemo manjše probleme, ki so pa za tistega posameznika največji na svetu. V času covid krize smo prepoznali, kako je lahko podeželsko okolje zelo kvalitetno bivalno okolje. Mislim, da na podeželju ohranjamo to, kar bomo najbolj potrebovali v naslednjih letih, desetletjih. Da se še slišimo, da se vidimo, da ostanemo človek človeku. In zato mislim, da je ta koncept tudi za neko vzdržno, odporno družbo zelo koristen in bo imel pozitivne rezultate na dolgi rok. Hvala, ker ste z nami na gradu Reichenburg. Vaš prihod nam pomeni veliko podporo razvoju koncepta pametne vasi.